Dok ustupite v video sobo, imamo na desni strani udeležence, pri čemer se ta del vklaplja in izklaplja z pritiskom na ikono Participants in tu se vidi, kdo je učitelj, tam piše host, tam, kjer pa so ostali, pa je napisano kaj drugega. Tudi, vkolikor bi želeli karkoli napisati, potem lahko v chatu napišete obvestilo. Lep pozdrav vsem. Vkolikor bi želeli dvigovati roko, potem imate tule ikonco in učitelj bo vedel, da bi radi nekaj povedali. Ko dobite odgovor, zopet pritisnete na roko in nimamo več tega. Zdaj, kar se tiče še ostalih stvari, bi rekel takole. Tule lahko ugasnete zvok ali ga vključite. Tu lahko izključite ali vključite video. Zdaj, kar se tiče ozadja, kot ga vidite tule, ne, v tem primeru lahko tudi izbirate ozadje in si lahko nastavite kako drugo ozadje, da je samo ozadje zamegljeno ali pa neko drugo ozadje. Ali pa, če ne, pa ne potem. No, vkolikor bi želeli imeti svoje ozadje, ga lahko tule dodate, tako kot sem jaz dodal šolsko ozadje. Potem naslednja stvar je ta, da kako delimo ekran, vkolikor bi jaz želel en del ekrana deliti, naprimer, da imam v neko prezentacijo, bom jaz tole pognal neko prezentacijo, kaj se je, naprimer, tole. No, potem grem pa nazaj v videokonferenco. In če želim to deliti, imam tule gumb deli ali share in potem me vpraša, kaj od tega, kar imam odprto, želim deliti. Jaz bom kliknil tule in zdaj bodo udeleženci videli tisto, kar pa če želim predstaviti ostalim. Ko ne želim več, imam na vrhu ikono in lahko tule kliknem stop delitev ekrana in potem sem zopet v začetnem naslovu. Zdaj, kar je še tule, so še neke dodatne nastavitve, ki pa zdaj za uporabnika niti niso toliko pomembne. To bi bilo vse.